predstavim vozilo Hyundai Ioniq z 145 tisoč prevoženimi kilometri. Zadaj levo zmetin blažilnik v odličnem stanju, zadnja prema je nepoškodovana in zadaj desno zmetin blažilnik v odličnem stanju. Zaščita pod baterijo je nepoškodovana. Spredaj levo, roka, končniki, manšeta ter zmetenje, vse je odlično ohranjeno. Prav tako na desni strani, roka, končniki, manšeta ter zmetenje, vse je odlično ohranjeno. Odbijač spredaj ima ob robu manjšo površinsko praskico. Platišče spredaj levo je nepoškodovano. Pneumatika ima 5 mm profila. Prag vozila na levi strani je nepoškodovan. Platišče zadaj levo je nepoškodovano. Pneumatika ima 5 mm profila. Odbijač zadaj je nepoškodovan. Platišče zadaj desno je nepoškodovano. Pneumatika leto izdela 2019 s 5 mm profila. Prav vozila na desni strani je nepoškodovan. In še platišče spredaj desno ima ob robu manjšo površinsko praskico. Pneumatika leto izdela 2019 s 5 mm profila.